Kakšna je dejanska razlika med cenejšim in malo dražjim televizorjem? Še posebej, če so kratice na nalepkah pri obeh enake ali zelo podobne. Za primerjavo smo vzeli modela Philips 6401 in 6501 v enaki 55-palčni diagonali. Oba imata zaslon 4K in podpirata osnovni HDR. Glavna razlika med njima, poleg približno 150 evrov v ceni, pa je v osveževanju zaslona. Pri cenejšem je 50, pri dražjem pa 100 Hz. Sledi prikaz, kaj to pomeni v praksi, pa tudi, kakšne so še druge, brez neposredne primerjave, težje vidne razlike v sliki obeh televizorjev. Osveževanje je pomembno pri hitrih prehodih kadrov, še posebej se to opazi med športnimi prenosi ali v akcijskih filmih. Tudi če pri zaslonu s 50 Hz osveževanjem nastavimo najvišje popravljanje gibanja, pri čemer TV izračunava vmesne manjkajoče slike, hitre scene še vedno niso povsem gladke, gibanje je rahlo zatikajoče. Dražjemu modelu hitri premiki kamere ne delajo težav. Mogoče se vmes rahlo izgubljajo detajli, ampak vseeno je bistveno udobneje gledati lepo tekočo kot pa tresočo sliko. Včasih zaslonov Full HD so nekateri imeli tudi 200 Hz osveževanje. Pri 4K pa je taka tehnologija za zdaj prezahtevna in predraga, zato se je treba zadovoljiti 100 Hz in algoritmi za gladke premike. Dražji model tudi drugod pokaže svoje odlike. Dinamični razpon je večji, kar pomeni, da je manj presvetljenih delov motivov in da je v temnih opaznih več podrobnosti. Razlika ni enormna, tudi pri cenejšem je slika za nezahtevnega gledalca čisto v redu, a se v primerjavi vseeno vidi večja kakovost 6501. Ta ima tudi večji barvni razpon, še posebej pri rdečih odtenkih, pa tudi pri zelenih se kar opazi razlika. Način HDR, ki sliko še dodatno posvetli in izboljša razmerje med svetlimi in temnimi predeli kadrov, tudi pokaže večje sposobnosti dražjega modela. Ta lahko prikaže svetlejšo sliko, ki pa kljub temu nima težav s presvetljenostjo, kar se lahko pokaže pri 6401. Razlika v prikazu slike je tako precej večja kot pri ceni. Zato se splača odriniti kakšnega stotaka več za boljšo, bolj gladko sliko. Seveda so podobne razlike v barvah, dinamiki in kontrastih tudi med 6501 in še dražjimi modeli. Je pa televizor za približno 1000 evrov že na dovolj visokem nivoju glede hitrih prehodov.